Slikamo si boljši jutri, pravičnejši pojutrišnjem in siti danes. Današnje življenje, politična in ekonomska šok terapija, opazujemo, kritiziramo, se nanj jezimo in ga sprejemamo. Mi ne govorimo proti vlade, mi govorimo proti v bistvu obstoječi situaciji. Obstoječa situacija v Novi Gorici je res taka, da imamo res občutek, da ni vizije in če ni vizije, potem ne moreš niti ustvarjalno delati na tem, da bi nekaj naredil, da bi nekega dne nekaj dosegel. Človek je stopil na luno, izumil stroj, kloniral tkivo, ozdravil raka, pognal velikanske veternice in začel reciklirati smeti. Vse to je storil, da bi si lajšal življenje, da bi izkoriščal svojo pamet, da bi služil in na žalost tudi kradel. Kradel in kopičil materialnost, s čemer je pokazal in dokazal, da mu je podoba ljubša od stvari same in da je videz pomembnejši od bistva. Težava je tudi v narodu, težava je tudi v ljudstvu, ki apatično oziroma pasivno, ne apatično, kajti pritožbe so, pripombe so, ljudje se pritožujejo, ljudje tarnajo, ljudje so nezadovoljni, vendar druge stopnje, torej reaktivne, reakcijske stopnje na obstoječo situacijo ni. In to je tisto, kar dejansko izražamo mi v manifestu. Živimo v iluziji dobre, vesele, zadovoljne, stimulativne in ustvarjalne družbe. Družbe, ki je svoje temelje zgradila na pepelu preteklosti in energiji sovraštva. In kaj naj s takšno iluzijo, ki je v blišču žetonov pozabila na svoje poslanstvo in svojo vizijo? Dokler stanje duha, dokler ne bo rešeno oziroma prebujeno, ne, dokler duha ne bomo prebudili, so za manj vse akcije, kajti treba je začeti govoriti o stvareh, argumentirati svoje ideje, svoje vizije in to je tisto, kar lahko privede tudi do raznih iniciativ, ki lahko, zakaj ne, postanejo res alternativa obstoječi vladi. Generacije so se borile za to, kar imamo danes oziroma za to, kar smo imeli nekoč. V 60-ih, 70-ih niso bile samo vizije, v teh letih so bila dejanja. Ne, v teh letih so se ljudje združevali in konkretno delali na tem, da bi to Gorico peljali naprej. Ne nazadnje smo pred kratkim praznovali 60 let, to je za eno mesto, kot bi dojenček shodil, ne, oziroma kot bi mali otrok shodil. Ne, in dejansko že tam je tej Gorici bilo nekako presekana tista razvojna pot. Materialnost smo povzdignili, duhovnost z moralnimi in etičnimi vrednotami pa nekam zakopali, da bi ne jemala blišč patetičnemu spektaklu, ki ga danes živimo. Ni nam treba šotoriti, metati kamenja, zmerjati ali groziti. Vse to je za manj, če stanje duha ne daje nikakršnega utripa. Dolgčas in apatičnost nista revolucionarna. Niti vizionarska in predvsem neživljenjska.